Starši se veliko krat sprašujemo, kako vzgajati, kaj je prav, kaj ne, kje so tiste meje. Ne? Ja, po eni strani otroku ne smemo vsega dovoliti, po drugi strani pa ni dobro, če ga vse le samo omejujemo. Znati bi morali torej postaviti prave oziroma v narekovajih zdrave meje. In kaj je tista zdrava meja, poskušamo odgovoriti z današnjim naslednjim gostom, psihiatrom in profesorjem Sebastijanom Kristovičem. Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Pa morda kar že konkretno, se mi zdi, da se že tako ali tako najprej začne s hrano. Bomo to jedli, ne bomo tega jedli, bomo to kuhali, ne bomo tega kuhali, ne bi zelenjavi, bi to. Zakaj? Že tukaj takoj nasedamo starši. Ne? Ja, težava je v tem, pravzaprav pri vzgoji gre za eno stvar. Zelo preprosto in sicer, kdo bo koga. Uhum. Ali postavljajo meje starši, pa bi se jih naj otroci držali, ali pa meje postavljajo otroci in bi se jih naj starši držali. Uhum. Zdaj, otroci zelo hitro, zelo zgodaj, nekako uvidijo, pogruntajo, da je hrana staršem zelo pomembna in to izkoristijo kot neko manipulativno sredstvo, da se s tem pogajajo. Ko otrok reče, tega ne bom, tega ne maram, potem hitro vidi, da je mami izredno, izredno pomembno, da otrok nekaj poje in skratka, to je za njega potem tista igra, kdo bo koga. In ko si ti star, ne vem, eno leto, dve leti in dobiš občutek, da mamo pri neki hrani postaviš v kot ali očeta, da ne vesta, kaj bi naredila, je to nekaj izrednega, torej izredno to pa je občutek, da ti dobivaš kontrolo nad zunanjim svetom. Skratka, gre za to, da se preveč pogajamo, še posebej pa, kar se tiče hrane. Nekoč so rekli, otrok mora jesti vse, to je tudi pomembno iz tega fiziološkega, biološkega vidika, da otrok pač dobi vse potrebne vitamine, minerale iz raznovrstne hrane. Ampak kako pa potem starši, kako bi morali reagirati? Ne? Ker konec koncev pa na koncu nekaj pa mora pojesti oziroma nekaj mora popiti. Ne? Ne bo pa brez. Ja. Mislim, mi popustimo v realnosti, ampak... Ja. Samo zato, da bi otrok jedel. Samo zato, da je mir pa da je sit. Ne? Ja, veliko imam teh šol za starše, pa se s tem res veliko srečujemo zadnjih 5 ali celo 10 letni starši rečejo, da vsaj nekaj dobi v sebe. Ne? Skratka, otrok to izkoristi. Nasvet, ki ga vedno dam, je to, da v primeru, ko otrok noče pojesti kosila, zdaj otroka najbolj pozna vedno mama in potem oče in točno ve, ali gre res mogoče za tisto eno zvrst hrane, ki je otrok ne mara. Tisto je res nesmiselno, da otroka silimo v nedogled, ampak ali je to ena ali dve vrsti hrane, ali pa gre za neko zmišljevanje, za neko manipulacijo. In v tem primeru jaz svetujem, da če otrok reče, da ne želi jesti, da starši rečejo, v redu, ne rabiš in je to to. Ampak otrok mora ostati pri mizi, dokler se kosilo ne zaključi. Potem pa pride ključna faza. In sicer do večerje ne sme otrok dobiti čisto ničesar. Torej, ne smokejo, ne sadja, ne sadni sokov, samo vodo, da se mu izostri okus. Da pride na okus. Ker z glavno jedjo je problem, ne sladico pa že ne več. Ja. Točno to. Za večerjo pa potem mora dobiti pogreto kosilo. Gre tudi za to, da mu starši dajo sporočilo, da so oni tisti, ki postavljajo meje in da si ne dovolijo manipulirati na tem področju. Da se hrana spoštuje, ne? Ker otrok, samo to, če še dodam, otrok zelo hitro začuti starševsko notranjo naravnanost, notranjo odločenost. Otrok zelo hitro začuti, ali smo v tem, kar rečemo, trdni gotovi, ali smo malo v dvomih. In otrok vedno poskuša te meje nekako predstavljati. In ravno to sem želela vprašati, se pravi, biti dosleden, postavljen kot starš, ne? Ampak kdaj pa se začne to postavljanje meja? Kaj te vemo, da otroci že kaj hitro to začutijo. Ali smo mi, takole, kot ste vi rekli, ne, mehki pa nas bodo lahko okrog prsta zavrteli ali ne? Ja, po mojem mnenju se vzgoje začne na poti iz porodnišnice domov. Že, ne? Če ne že prej. Otrok takoj začuti osebnost staršev. Zato sem načeloma nekako proti tem nasvetom. Ne? Danes je ogromno nasvetov, pa nekdo vpraša, kaj ne naredim v tem primeru in potem strokovnjak svetuje ali knjiga da odgovor. Dejansko ni klasičnega odgovora. Minuto, dve, preden smo začeli z oddajo, sta oba rekla, da imata oba dva
sončka, ne? In točno vesta, in vsi starši vejo, ki imajo več otrok, da vsi prijemi, vse metode, vse, kar je veljalo pri prvem, pri drugem, niti približno ne, niti je spet zgodba za sebe. In to je ravno tisti individualni pristop. In tukaj je starš, jaz pravim, nezmotljiv, ne? Zato ker jaz kot strokovnjak lahko nekaj rečem na objektivni ravni, vi kot mama pa točno veste, ker pri nekom je dovoljeno to, pri drugem to. Enega bi lahko starejšega poslal v Avstralijo za en mesec, pa si čisto miren, pri drugem pa nisi sigur niti za eno večer. Ne? Ja. Skratka, podpišem pa to. Ja. Kaj pa ta, če gremo malo nazaj na prakso, te dej vsaj 3 žlice ali pa dej vsaj 5 žlic, pa po drugi strani potem nagrajevanje. Ne? Če boš pojedel, to dobiš pa sladoled. To je dobra istočnica. Če to, boš okay. To, boš to. Ker eni pravijo, da ja, drugi ne. Čeprav starši je kaj hitro. Ne? Lej, če boš tole naredil, potem pa lahko mogoče risanko. Ne? Ja. Oziroma mu obljubiš in potem je seveda tudi prav, da mu to omogočimo. Ja. Korenček in palica. Se spomnim, sam nisem pristaš tega, se spomnim enega primera na enem predavanju na šoli, ko je bilo konec predavanja, pride do mene ena mlada mamica, tako vse iz sebe in pravi, gospod profesor, imam eno vprašanje, imam veliko težavo, rečem, gospa, povejte. Pravi, jaz imam 6-letnega sina, ki se postavi pred mene in reče, mami, jaz zahtevam to in to. Ampak veste, on ima to po meni. Ker tudi jaz njemu rečem, da zahtevam to in to. Skratka, kaj se je zgodilo? Postali smo debatni partnerji, postali smo pogajalci. In ker nimamo tiste trdnosti odločenosti, potem gremo korenček, palica. Ampak kaj s tem učimo? To pomeni, če ne boš lagal, dobiš čokolado? Ne. Zakaj se ne sme lagati? Ker ni prav. Proti koncu šolskega leta, ko imam predavanje po šolah, vedno rečem, kaj je nagrada za odličen uspeh? Pa kdo reče, PlayStation, jaz sem novo tablico obljubila in tako naprej. Na koncu osnovne šole že raketa. Pravim, ne. Že vprašanje je triki, ne, kot se reče, nagrada za celoletno delo je odličen uspeh. Mi smo prišli do tega, da celo nagrado, torej zdaj govorimo o neki vrednotah, o neki morali, torej da mi tisto, kar je prav, nagrajujemo. To je težava. Torej, včasih mi moramo biti odločni in samo zahtevati, ne se vedno pogajati. In tukaj je v sodobnem starševstvu, če tako rečem, nam je zmanjkalo ene stvari starš preprosto mora zahtevati. In te meje in doslednost so izredno pomembne za otroka, ker mu to tudi daje notranji občutek varnosti in ljubljenosti. Meni je zanimivo, ker mi je 4-letnik rekel, ne, ker valjda v enem trenutku rečeš, potem pa ne bo risanko, ne, pa me je rekel, potem pa ne bo poročil za me. No, da ja, debatni krožek smo že ustvarila. Ja. Pri 4, ne? Pri 4. Veliko krat tudi, ko grejo starši v negativno pogojevanje, torej ne samo neke nagrade, ampak tudi kazen, veliko krat starši obljubljajo, ne bo PlayStationa, ne bo tablice, kar itak ne bi smelo biti, ne bo televizije, vse to. In kaj se zgodi potem? Kaj se od tega uresniči? Nič ali pa zelo malo. In potem se čudimo, kako to, da me otrok ne jemlje resno. Ker na koncu tega, vedno ker nismo popustimo. Dosledni. Ne? Doslednost je ključna beseda. Če nekaj rečemo, se moramo tega držati. Kaj pa to kupovanje miru v smislu, da starši, ker so v stiski, ker ko pridajo domov iz službe, je taka glava in potem še otrok, ki bi želel seveda našo pozornost, pa zato, da si kupimo mir, damo risanko ali pa rečemo, daj boš to, ne? Kako potem otrok to začuti ali pa recimo tudi v trgovini sem že slišala primere, pač hvala Bogu, s tem nimamo mi težav, no? Ampak metanje po tleh, nekako to izkoriščevanje, no? Izsiljevanje. Ja, spet tako, mogoče malo težko dati splošen odgovor, ker je odvisno od primerov, ker včasih lahko otrok neke stvari počne, pa je v ozadju nek klic po ljubezni, klic po pozornosti, drug otrok počne isto iz drugega razloga, iz ene razvajenosti. Ker ne dobi čokolade. Spet gre za postavljanje meja. Jaz svetujem recimo otrok, ki se v trgovini vrže na tla, rečem, takrat pustite voziček tam, primite otroka, tako kar strogo, in ga peljite ven in rečite, vidim, da se ne znaš obnašati, zato naslednjič ne greš zraven. Torej, mora nekaj slediti. Temu se je včasih reklo kazen, ki je danes skoraj da prepovedana beseda, ampak kazen je neka logična posledica otrokovega
neprimernega vedenja, če tako rečemo. In naslednjič mu moramo zelo jasno dati vedeti, da gremo v trgovino, ampak ti ne greš zraven. In potem seveda ne sme iti zraven. Absolutno, to, tako, je pa ključno, da izpeljemo za to. Kazni nekaj, da jaz naredim, ko sem jezen, ko več svojih čustev ne obvladujem, ampak je nekaj zelo racionalnega. Smisel kazni je, da pomaga otroku, da je zdravilna. Otrok mora na svoji koži začutiti, da to ni prav. In spet gre za isto stvar, za manipulacijo, kdo bo koga, ali starši, ali otroci. In otrok potrebuje nekoga ob sebi, da ga umiri, da postavi mejo. Še posebej je to pomenilo potem, ko so najstniki. Ko imam predavanja za te starše v zadnji triadi, rečem, vaša naloga ni, da ste prijatelji se svojim otrokom. Otrok ne rabi prijatelja iz strani staršev. Otrok ob sebi potrebuje očeta, na katerega bo lahko v življenju ponosen, ki ima neka avtoriteta pozitivna in vzgled in ljubečo mamo, ki ga čuti, ki ga vidi, ki ga razume. Prijateljem on v šoli. Vaša glavna naloga je v tem obdobju, da ste tečni. Ker otrok to potrebuje, da mu nekdo teži. Se ravno to sem želel vprašati. Ne? Glede na vaše izkušnje, pa vse delavnice in tabore, kako se vam zdi, da so naši otroci, pa potem že recimo šolo obvezni, pa kasneje tudi najstniki, kako samostojni so? Ker se mi zdi, da so če dalje manj in verjetno smo zato tudi krivi starši. Ne? Od tega, da od osnovnih stvari na WC-ju do zavezovanja vezalk. Ja, ker nam je lažje kupiti superge z ješkom, kot da bi si otrok zjutraj, oziroma tudi mi posledično vzeli čas in zavezali, da si on umiru zaveže vezalke, ja. Se namudi, ne? V službo je treba hiter. Namudi, treba hiter. Ja. Zdaj, v življenju sem delal z nekaj tisočimi otroci in nekaj stotimi starši. Torej, v okviru ustvarjalno doživljajskih taborih in tudi individualno delo z otroci in starši. In imam tako en diagonalen pregled in lahko rečem, da je področje samostojnosti in odgovornosti sta dve najbolj podhranjeni področji. Po eni strani govorimo, kako je naš genijalen, kako je pameten, kako je poseben. Sej, vsi so posebni, vsi so sončki. Ampak kaj se zgodi? Ravno kot ste omenila, na osnovnih področjih razvojnega značaja pa so izredno podhranjeni. Ne znajo si zavezati vezalk pri 6-7 letih. Ne znajo na WC urediti svoje stvari. Zdaj smo ravno par dni nazaj, smo prišli iz morja in na plaži vidim, ne, si malo še mogoče pozorn, da se postavi otrok sredi plaže nak na vse štiri, ne na kolena, ampak na noge in mu mama pred vsemi z vlažilnim robčkom briše ritko. In potem, ko se gledam jaz tako, ne, kot vidiš, in potem se otrok ustane, je bil nak, to ni bil 4-3 letni otrok. To je bil po moji oceni nekje 8 let star otrok. Mami je bil visok do ramen. In potem mama gre v ono torbo za na plažo in vzame majčko ven in mu začne vleči gor majčko. Torej, po eni strani je iz mojega vidika to zloraba otrok, ker vzgoja, kaj je definicija vzgoje, je po mojem mnenju priprava otroka na življenje. Mi jih pa s tem, ko delamo vse na mesta njih, ko jih oropamo vseh teh izkušenj, da si ne znajo vezak zavezati in teh osnovnih stvari, jim mislimo, da jim izražamo ljubezen, ljubečnost, razumevanje, ampak v resnici jim škodimo. Jaz veliko krat rečem, da bi sprejel nov zakon in sicer, da bi zakonsko prepovedal ješke na čevljih. Ker dajo potuho, ne razvijajo fino motorike. Ja, ja. Ampak je to ta termin helikopterski otroci? Ravno to, ampak v bistvu je res tukaj, če se navežem, ne, helikopterski starši, na eni strani se pravi, mi imamo tako otroka radi, da smo vedno okrog njega krožimo, na drugi strani pa imamo otroka tako radi, da mu pa vse pustimo, to je pa ta permisivna vzgoja. Pač eno, ne drugo verjetno, Mi več ne vemo točno, kaj pomeni ljubezen. Kaj pomeni ljubiti otroka. Ljubiti otroka ni, dovolim ti vse. Vse namesto tebe naredim. Večkrat na predavanju ponovedi vedno postavim na vprašanje in vprašam starše, rečem, dajte čim prej odgovoriti. Kaj bi vi naredili za svojega otroka? In vsi ven glas, vse. In rečem, ja, to je izvorni problem. Kaj bi bil pravilen odgovor? Vse za njih, a nič namesto njih. Kar je otrok zmožen sam narediti, mora... To je dobro. Lahko še enkrat ponovite. Vse za njih, a nič namesto njih. In izraz ljubezni je tudi ne. Ne dovolim. Otrok ima, glede na svojo starost in svoje razvojne sposobnosti, zmožnosti, neko polje odgovornosti, v katerem se on lahko na mikroravni odloča. Glede temeljnih stvari pa ne. Kot ste prej omenili,
recimo odhod v vrtec. Ja, mamica si vzame, da zvečer 45 minut časa, da izbere princeska žabice, kriljce, čeveljčke, vse to, ne? Ker se otroka ja, da bo v stilu ja. Punčka, ja, ker, ne, ja. Ker otroka se danes ne smije v nič silit in potem si to izbere in zjutraj, ko bi že morali biti na poti v vrtec, princeska reče, ne bom tega oblekla. In mama, ja, pa so se sinoči dogovorile, pa se da, da, da. In se zgodba spet začne. Torej, moramo znati postaviti mejo in to mejo tudi držati. Še zadnje vprašanje, hodite tudi na dom? Hvala za obisk v studiju. Definitivno ponovimo. Hvala.